Hočete golfa, a zraven bi radi tudi več dinamičnega oziroma razigranega karakterja. Seat Leon je golfov tesen bratranec. Že pozdravi takole, po špansko. Hola, pravi. In čeprav gre na Iberskem polotoku za popolnoma običajen pozdrav, ostali v njem prepoznamo vsaj delček temperamenta, sproščenosti, morda celo eksotike. Ampak v resnici je Leon na las podoben golfu. Govorimo seveda o tehniki. In s tem je tale temperamentni Leon iz Barcelone v bistvu tudi povsem razumska odločitev. Kje so torej prednosti, pomankljivosti, podobnosti in razlike? Sledi podroben test novega Leona. Leon torej želi streči s takšnim mladostnim, razigranim oziroma dinamičnim karakterjem. Tale vitka zunanjost je bogata tudi z različnimi detajli. Za začetek imamo tukaj na zadku tale unikaten napis Leon in pa svetlobni LED pas, ki se razteza prek celotnega zadka. Takšen je bil doslej rezerviran predvsem za kakšne bolj prestižne koncernske modele, recimo znamke Porsche ali pa Audi. LED zgodba se nadaljuje seveda tudi spredaj. Takšni polni LED žarometi so pri Leonu na voljo že serijsko. Je pa treba dodati, da naš testni avto ni opremljen z matričnimi LED žarometi, ki so tehnično enaki kot pri Golfu in s tem nekoliko celo boljši kot pri Škodi Octavii. Tvori jih namreč 22 svetilnih diod, ki cesto vedno osvetljujejo tako, da ne zaslepijo nasproti vozečih voznikov. Pri Leonu so na voljo za doplačilo 875 evrov. Takoj, ko sedemo v notranjost Leona, opazimo veliko razliko. Klasični fizični gumbi so ostali le še tukaj na volanskem obroču. Vse ostalo upravljamo zgolj z dotikanjem. Poglejmo, kako vse skupaj deluje v praksi. Začnimo z osrednjim zaslonom na dotik, ki predstavlja srce upravljena z vozilom. Tu odslej nastavljamo tudi nastavitve klimatske naprave, ki jo lahko prilagajamo tudi na takšen pameten način. Gre za preproste bližnjice do najbolj priljubljenih načinov, recimo za ogrevanje ali pa ohlajanje rok in nog. Sprostimo lahko pogled, tako da odrosimo steklo, ali pa v kabino dovedemo svež zrak. No, klimatsko napravo lahko prilagajamo tudi na takšen bolj klasičen način. Potem pa imamo tukaj pod zaslonom bližnjice za nastavljanje temperature in glasnosti. Vse površine, ki so v tem avtomobilu občutljive na dotik, delujejo tako rekoč brezhibno. No, smo pa vseeno imeli v praksi s takšnim nastavljanjem nekaj težav. Največja težava se pojavi po noči, saj ta vrstica ni osvetljena. Vsaj na začetku se vam bo zato pogosto dogajalo, da boste namesto klimatske naprave preprosto po nesreči nastavili glasnost radija ali obratno, lahko se pa tudi zgodi, da boste tole vrstico s prstom preprosto zgrešili. Težava Leona je tudi, da za razliko od Golfa, takole pod zaslonom, ne ponuja nekaj ločenih tipk do bližnjic za najpomembnejše funkcije. Tako boste, na primer, nekatere funkcije, ki jih res potrebuje voznik, kot so recimo nastavljanje klimatske naprave ali pa menjave voznih načinov, iskali po poglobljenih menijih ali pa lovili med vožnjo tisto majhno polje na zaslonu, ki se ga morate dotakniti, da vse skupaj zamenjate. V veliko pomoč nam je prilagodljivost osrednjega zaslona, kjer si lahko takole preprosto razporedimo bližnjice do najbolj priljubljenih funkcij. Takole na začetku mogoče vse skupaj izgleda nekoliko konfuzno, ampak verjemite, da je logika za tem osrednjim zaslonom zelo dobro premišljena. Tudi funkcija tukaj levo zdaj upravljamo na dotik. No, je pa potrebno dodati, da je pozornost voznika tako ali tako skoncentrirana tukaj na volanski obroč in pa zaslon pred voznikom. Tukaj je Leon med najbolj naprednimi v tem segmentu. Vse funkcije so na tem zaslonu pred voznikom zelo preprosto dostopne, tudi tukaj pa si lahko prikaz prilagajamo glede na potrebe. Pohvaliti velja tudi dejstvo, da ambientna osvetlitev Leonu nima več zgolj lepotne funkcije, ampak tudi služi kot pomoč vozniku. Del ambientalne osvetlitve tukaj, namreč ob tem, ko imamo vozilo v mrtvem kotu, zažari v zelo opazni oranžni barvi in tako opravlja enako funkcijo, kot jo sicer v večini vozil nekakšna ločena lučka. Čeprav prostornost ni v prvem planu znamke Seat, pa je tukaj na zadnji klopi pravzaprav nadpoprečno veliko prostora. Zame, ki imam 176 cm, pravzaprav ostane veliko prostora tako za glavo in kolena.
In tudi tri odrasle osebe tukaj na zadnji klopi pravzaprav ne bodo imele nobenih težav. Bolj poprečen je prtljažni prostor Leona, ki ima v takšni petvratni izvedbi prostornine 380 litrov, kar je enako kot golf. No, imate pa seveda v koncernu eno znamko, ki je prostor prioriteta. Je pa potrebno še dodati, da je Leon, poleg takšne izvedbe, seveda ponovno na voljo tudi v karavanski različici. Njen prtljažni prostor ima prostornino 617 litrov. Sicer pa prtljažnik Leona ni tako prilagodljiv kot pri nekaterih tekmecih. Velja tudi upozoriti, da pri takšni različici z blago hibridno tehnologijo ni na voljo paketa dodatne opreme, ki vsebuje tudi dvojno dno. To pomeni, da bo tale nakladalni rob precej visok, pa tudi, ko boste podrli zadnjo klop, bo rob oziroma tale stopnica prav tako precej visoka. Leon bo na voljo tudi kot pravi, priključni hibrid. No, že zdaj pa je na voljo tudi pogon, ki ga dopolnjuje blaga hibridna tehnologija. Gre za 48-voltno baterijo, ki bolj kot za porabo goriva skrbi za večjo uglajenost in mehkobo vožnje. To se občuti predvsem pri kakšnih drobnih premikih, recimo na parkirišču oziroma pri manevriranju. No, tisti, ki ste že kdaj vozili kakšen starejši avto z menjalnikom DSG, ste se verjetno soočili z vsaj malo tistega značilnega cukanja. No, to je zdaj s pomočjo blage hibridne tehnologije preteklost. Vožnja pa je še bolj uglajena tudi po zaslugi 1,5-litrskega štirivalnika z oznako TSI. Motor nas je prepričal tudi z varčnostjo. Se smo na našem testu pri mešanem ciklu beležili porabo 5,7 litra na 100 prevoženih kilometrov. Je pa dobrodošla tudi pomoč pametne tehnike. Za začetek motor, ko jo pač ne potrebuje, izklopi dva valja. Tudi menjalnik DSG dobro sodeluje s prestavljanjem v prosti tek, takrat ko je to smiselno, s tem pa lahko avto dobro izkorišča inercijo. Verjetno najpomembnejši razlog pa je pametno predvidevanje vozila. Ta vam tudi na neznanih poteh napoveduje bližino naselij, križišč, krožišč, hitrostnih omejitev in ostrih zavojev. To je pomembno predvsem za predvidevanje, da pred potencialnim zmanjšanjem hitrosti brez potrebe ne pospešujete. Je pa to dobrodošlo tudi za rekuperacijo, ki v Leonu ne deluje vedno, pač pa le tedaj, ko se približujete potencialnemu zmanjšanju hitrosti. In srce tehnologije nedvomno predstavlja pametni prediktivni tempomat. Primer. Hitrost potovanja želimo nastaviti na 90 km na uro, na to pa sledi ostrejši zavoj. Tempomat bo samodejno zmanjšal hitrost na primerno, na to pa po zaključku zavoja hitrost ponovno povečal na našo želeno potovalno. In enako velja tudi za hitrostne omejitve. A pogosto takšni sistemi odlično delujejo predvsem na papirju. V praksi ne delujejo točno tako, kot bi morali. No, tukaj pa je treba poudariti, da v Leonu deluje praktično brezhibno. Z njim smo takole brez dotikanja stopalk prepeljali kar 60 km jadranske magistrale. In potrebno je poudariti, da na sistem niti enkrat ni spravil obživce. In to ne s prehitro, niti s prepočasno vožnjo. Sistem je zelo koristen tudi v zastojih. Takrat deluje do popolne zaustavitve. No in ponovno tudi spelje, ko to stori vozilo pred vami. No kljub izrazito pozitivni izkušnji pa seveda opominjamo, da je to še vedno zgolj vozniški asistent in nikakor ne more prevzeti vsega vozniškega dela namesto vas. No, naslov tistega najbolj vozniškega v tem segmentu še vedno prepuščamo Fordu Focusu. No, je pa tudi Leon v ovinkih zelo prepričljiv. Za začetek imamo tukaj vozne programe, ki lahko poljubno nastavljamo tistega najbolj umerjenega eko ali komfort do najbolj športnega. No, razlika med voznimi programi je zelo občutna. In to se najbolj pozna pri trdoti krmiljenja in seveda podvozja. S pomočjo sistema DCC lahko prilagajamo delovanje blažilnikov. No in v tistem najbolj komfortnem načinu se avto obnaša izredno mehko. Lahko bi dejali skoraj, da avto pluje po cestnih neravninah. No povsem drugače je, ko predstavimo v tisti najbolj športen način, ker je podvozje najbolj čvrsto, najbolj odzivno. In takrat že malo zadiši po tistem Leonu s priljubljeno značko Cupra.
In takrat lahko vozimo zelo natančno, precizno. Avto je zelo odziven. No in za nameček imamo tukaj za volanom še dve obvolanski prestavni ročici. Za športno prestavljanje seveda. Za lažjo predstavo o razliki v načinih delovanja vam povemo, da so nam med vožnjo po Jadranski magistrali tele načine vožnje želeli nastavljati kar sopotniki. Za njih je bil bojda tist način sport kar neznosen, zato so nam stalno želeli predstavljati v najbolj komforten način. No tisti je bil za merno in sproščeno pot, da je optimalen. Če je tale Leon namenjen mladim, bodo ti cenili informacijo, da je v primerjavi s primerljivim golfom cenejši za približno 1000 evrov. No, naš testni primer, ki je seveda vrhunsko založen z opremo, je na voljo za dobrih 32 tisočakov. Ampak tista različica, ki že ima samodejni menjalnik in po našem mnenju vse nujne asistenčne sisteme, pa je na voljo za približno 25 tisočakov, kar je seveda nekoliko bolj dosegljivo. Čustva, dinamika, temperament, Barcelona, no, če pustimo marketing ob strani, bomo zelo preprosto razložili. Tukaj kakšnih kompleksnih enačb pravzaprav ni. Dejstvo je, da je družina Leon, Golf, Octavia pa tudi A3 trenutna ena najbolj tehnično naprednih v tem segmentu. In tako je prav oblika tisti element, ki Leona ključno loči od ostalih. No, pravimo, da imajo vsake oči svojega malarja. In če vam je ta avto tukaj pač najbolj všeč, naj bo vaša izbira. Pa naj to velja za mlade, starejše, čustvene ali racionalne. Leon naj bi torej po avtomobilsko odražal duh Barcelone. Kako naj bi bilo to videti, smo preverili kar v sami katalonski prestolnici. Poleg Seatove Leon nosi tudi značko Cupre. Kakšno je poslanstvo te še sveže znamke? In še skok na naše testne proge. Preverite, kako se je odrezal Seatov največji SUV, Tarraco.